V spomin na naše najdražje. Od ponedeljka v Lidlu. Nagrobni aranžma 8,99 €. Elektronska sveča 20% ceneje. In nagrobne sveče XXL 2+1 gratis. Lidl. Preprosto več za vas. Vse je v tehniki. Tudi vse za učinkovito sušenje perila. Do konca meseca lahko pri nakupu sušilnih strojev Beko prihranite 12%. Ter izkoristite možnost priklopa in montaže aparatov ter plačila do 24 obrokov brez obresti. M-Tehnika. Obutev za prosti čas. Adidas Park ST. 59 €. Hervis. Okusi svet po ameriško. Od ponedeljka. Jumbo Arašidov Flips McKennedy 1,99 € in skutina torta McKennedy 5,99 €. McKennedy ekskluzivno v Lidlu. Lidl. Preprosto več za vas. Preveri ponudbo Samsung Galaxy A34 in A23 na telemach.si. Odkrite harmonijo vadbe z izdelki Krivit. Od ponedeljka v Lidlu. Hlače za prosti čas Krivit, zanjo in zanj 9,99 €. Komplet ročk z utežmi Krivit 24,99 € in pripomočki za jogo Krivit 6,99 €. Lidl. Preprosto več za vas. Dnevi roza cen. Ob nakupu kuhinje ti poleg do 60% popusta podarimo pečico, indukcijsko ploščo, dostavo in montažo. Mamax. In tako je videti bolje. Nekateri prisegajo na klasiko, medtem ko drugi radi eksperimentirajo. Ne glede na to, kako boste obarvali svoj dom, pri nas najdete vse za pleskanje in razvlaževanje zraka. Tudi mojstre, ki vam bodo pomagali pri osvežitvi vašega doma. Vse je v tehniki. M-Tehnika. Živim, gradim, uživam.